se odvijala po naših željah. Vedeli smo, da bomo mi mogli igrati. Pač bili smo pripravljeni na to igro, da smo pač mi malo bolj napadali. Vi ste precej učinkoviti danes. Kje so razlogi za to učinkovitost? Ja, ti razlogi so zdaj, začel sem tudi nazaj trenirati. Nekaj časa pred nisem, nekaj je bila tudi poškodba kolena. To je bilo tudi to. Zdaj, da sem treniral zadnje dva tedna, sem bil na treningih in to je bilo to. Sedaj pa je obstanek za Sevnico že zelo, zelo blizu. Mislim, da smo kar blizu, ja, kaj te 4 točke pomeni kar veliko, medtem ko nima Nazarja nobene. Mislim, da tu bomo obstali v ligi.